Konkretno v Sloveniji je dokaj zakonodaje poskrbljeno za starejšo populacijo, so pa določene zadeve, ki je to treba še urediti, glede na posameznike in glede na potrebe. V Evropi pa odvisno od posameznih držav. Mislim pa, da je dokaj poskrbljeno v evropski skupnosti za starejše osebe. Konkretno zase, če lahko rečem, trenutno neke posebne problematike nimam. Kar se pa tiče določenih skupin starostnih, pa so, seveda so problemi, ampak te ne more posameznik reševati, ampak se morajo nekako na globalni ravni reševati. Glede poročanja medijev, televizije, radija, časopisov je odvisno od posameznih dogodkov, kar v redu se poroča, seveda z določeni pomankljivostmi. Po poklicu sem pravnica, sem upokojenka. Delala sem 37 let in pol. Sedaj sem že nekaj let upokojena. Ukvarjam se v prostem času se ukvarjam z humanitarno dejavnostjo. Imam prirojen čut za pomoč ljudem, ne glede na njihovo starost, se pravi invalidom, mladim, starejšim, sodelujem medgeneracijsko, se pravi na vseh področjih, od nasvetov kot pravnica, če nekdo od bilo kdo kaj potrebuje, do raznih drugih opravil. Delam v društvu humanitarnem v svoji četrtni skupnosti, kjer stanujem. Se pravi, živim v Ljubljani. Z mojimi brati in sestrami skrbim tudi za ostarelo mamo, ki je letos ovdovela. Je v zelo visoki starosti, blizu 100 let. Sicer je relativno še kar zdrava, samo je malo zdravje nagaja. In je potrebno malo več nege, kakor tudi za ostale starejše, ki so potrebni raznih pomoči. V prostem času, katerega mi zelo malo ostaja, pa opravljam, mislim, se učim dela z računalnikom, kar nekoč ni bilo možno. Učim se tujih jezikov, udeležujem se raznih kulturnih prireditev v okviru društva, v okviru, se pravi, individualno. Rada potujem, rada delam na vrtu, skratka, imam rada stik z naravo, z živalmi, z ljudmi, družim se medgeneracijsko, spoznavam nove kraje, ljudi. Vedno se rada učim, to že imam od rane mladosti. Odeležila sem se kampanje ADA in se bom še odeleževala vseh dejavnosti v okviru ADE. Pozdravljam dejavnosti gospe Philomene iz Kenije. Občudujem jo, da pri svoji starosti še vedno tako aktivna, da poskrbi za celotno družino in svojo skupnost, v kateri živi, da želim ji, da se bo njen glas slišal ne samo v Keniji, ampak v vseh deželah v razvoju in tudi v Evropo in ostali svet. Začetki so vedno težki,
želim gospe Filomeni in vsem tistim, ki se borijo za boljši danes ali jutri, da se jim to, te sanje in njihovo delo resnično uresniči in da bojo dočakali to, da bo jim tudi za njih in za njihove potomce jutrišnji dan lepši. Slovenske poslanke in poslance v Evropskem parlamentu pozivam, da naj se zavzemajo, da bosta pomen staranja in aktivnih prispevkov starejših ljudi bolje prepoznano v okviru evropskih razvojnih programov.